Če se v mestu tako počutite tudi vi, si predstavljajte, kako se počuti motor vašega avtomobila. Odločite se za visoko zmogljivo gorivo OMV Max Motion Super 100+. Nova formula je obogatena z delci Active Flow in zmanjšuje trenje v motorju. Vedno točite OMV Max Motion Super 100+, za daljšo življenjsko dobo motorja in nižjo porabo goriva. OMV. Energija za boljši vsak dan.